Učenci, pozdravljeni. V današnji uri je pred nami najprej točka, v kateri je hladna vojna doživela svoje vrelišče. To je bila točka, v kateri je bil svet dejansko samo še en prst oddaljen stran od tega, da bi prišlo do tretje svetovne vojne, da bi v zrak poletele rakete z jedrskimi bombami in v katere bi bil potem svet dejansko uničen. Že ko sem zaključil prejšnji uri smo zaključili s temo o berlinski krizi, kjer smo rekli, da je bila berlinska kriza hkrati tudi spopad dveh oseb, in sicer Kennedyja in pa Hruščova. Mimogrede, a vidite, da sta napisana z rdečo barvo? To pomeni, to so imena, ki si jih zapomnimo. Še enkrat se spomnimo, kako sta te dva moža izgledala. No, in rekel sem, da je Hruščov predvsem bil prepričan, da je Kennedy šibek voditelj in da bi lahko njegovo, kakor šibkost, lahko izkoristil za svoje interese. Vendar mu pri berlinski krizi to ni uspelo. Berlinski zid je sicer obdal zahodni Berlin, vendar Hruščovu ni uspelo v svoje kremplje dobiti celotnega zahodnega Berlina. Zahodni Berlin je še vztrajal kot del zahodnega bloka. No, in ni minilo eno leto, ko je Hruščov ponovno poskušal izkoristiti to kakor šibkost Kennedyja. In ta dogodek, ta kriza se je pa v zgodovino zapisala pod nazivom kubanska kriza. Najprej nekaj razlage za uvod. Kuba, poglejmo tale zemljevid, potem ga bom pa še kasneje bolj pokomentiral. Kuba je, ne bomo rekli, da je bila pred opisanimi dogodki, da je bilo z njo vse v redu. Vendar je Kuba sodila v zahodni blok, dolgo časa v zahodni blok. Vendar je še pred opisanimi dogodki ta oseba, ki jo imamo tule, torej Fidel Castro, tipično komunistično prevzel z vojaško silo oblast nad celotno Kubo. In tako je Kuba dejansko postala del vzhodnega bloka, tik pred obalo Združenih držav Amerike. Američani dolgo se niso mogli sprijazniti s tem, ampak najhujše je šele sledilo. Na Kubi so namreč Sovjetska zveza zgradila izstrelišča za rakete, za tako močne rakete, da bi lahko ponesle v zrak atomske bombe. In tule vidite tele kroge, to so krogi, dokoder bi zelo hitro, pravzaprav prehitro rakete z atomskimi bombami zadele glavnino ameriškega ozemlja. S tem je bilo temeljito porušeno ravnotežje strahu, ki je ves čas zagotavljalo, da je hladna vojna ostajala hladna, da torej do dejanske vojne, da do jedrskega spopada ne bi prišlo. Kajti s tem, ko so na Kubi postavili izstrelišča raket, se je reakcijski čas Združenih držav za morebitne povračilne ukrepe temeljito zmanjšal in dejansko, če bi prišlo do spopada, bi bile lahko ZDA prej uničene, preden bi uspele v zrak poslati svoje rakete s svojimi bombami, ki bi zagotovile popolno uničenje vzhodnega bloka. Anekdota pravi tako, da je torej ameriško vohunsko letalo je ob preletu Kube posnelo posnetke, na katerih je bilo so potem analitiki, obveščevalci ugotovili, da gre dejansko za raketna izstrelišča, in tistega jutra, ko je Kennedy
se zjutraj zbudil in se je v svoji predsedniški palači v Beli hiši usedel za svojo predsedniško mizo, odprl mapo, v kateri so bili ti satelitski posnetki, z razlago, naj bi dejal, danes si bom pa res zaslužil svojo plačo. Kajti zavedal se je, kaj gleda pred sabo in v kakšni situaciji so se Združene države oziroma s tem v zvezi ves svet znašle. Reakcija je bila odločna, nekaj, česar Hruščov ni pričakoval. Kennedy je poslal proti Kubi ameriške vojaške ladje. Sovjetska zveza je na to odreagirala s tem, da je poslala tudi svoje vojaške ladje. In zakaj pravimo, da je to bilo vrlišče, zakaj smo bili samo trenutek stran od popolnega uničenja? Namreč težava je bila v temu, ker do takrat voditelja Hruščov in Kennedy oziroma na splošno voditelji Sovjetske zveze in pa Združenih držav Amerike med sabo niso neposredno komunicirali. Vse dogajanje je do takrat potekalo preko diplomatov, preko varnostnega sveta in po drugih kanalih. Tu pa so dejansko štele sekunde. In proti Kubi so se bližale ene in druge ladje. Po vseh vojaških pravilih bi v trenutku, ko bi se ladje srečale, moralo priti do spopada. S tem pa bi prišlo do neposrednega spopada med Združenimi državami Amerike in Sovjetsko zvezo in vse dokumenti kažejo na to, da je bilo vse pripravljeno, že zato tudi Fidel Castro sam je rekel, da so bili pripravljeni poslati v zrak tudi rakete z atomskimi bombami. In dobro vemo, čim poleti ena raketa, bi poletele v zrak vse rakete oziroma bi bile odvržene vse atomske bombe. Svet bi bil uničen. K sreči je v tem vrelišču zmagal razum. Hruščov in Kennedy sta se uspela slišati in sta uspela se dogovoriti in sta odpoklicala ladje. Do napada na Kubo s strani ZDA ni prišlo, prav tako ni prišlo do spopada med ameriškimi in pa sovjetskimi oboroženimi silami. S tem je bil svet dejansko rešen. Prišlo je pa še do ene dobre pozitivne posledice in sicer voditelja sta spoznala, na kako tanki nitki je visel v tem trenutku svetovni mir in je to predvsem posledica tega, ker med njima ni nekega načina, da bi lahko stopila neposredno drug z drugim v stik, v kontakt. No in kot eno pozitivno posledico kubanske krize lahko smatramo tudi to, da so ta potem vele sili med sabo vzpostavili neposredno telefonsko povezavo, tako imenovani rdeči telefon. To pomeni, v katerem koli trenutku lahko en ali drug voditelj dvigne ta en poseben telefon in na drugi strani boste dobila neposredno zvezo drug z drugim. In to je bilo potem zelo ključno, če bi se še kjerkrat znašli v takšni situaciji, da se voditelja lahko neposredno takoj pomenita in upajmo pomirita strasti. No, vemo, da je 20. obdobje tudi obdobje karikature in kažem vam dve karikaturi iz tega obdobja. Prva prikazuje Hruščova in pa Kennedyja, kaj počneta. Merita moči v tej znani igri, kdo bo koga, ampak kaj je pomembneje, hkrati pa držita vsak svoj prst nad gumbom, ki bi sprožil kaj? Atomsko bombo pod ritjo
svojega nasprotnika. To pomeni, čim bi nekomu kazalo bolje, drugi grozi, tudi slučajno me ne skušaj premagati, kaj ti pritisne bom na ta gumb in potem te več ne bo. To je sporočilo te karikature in ta karikatura je nastala v času kubanske krize. No, potem, ko se je kubanska kriza umirila, sta se voditelja tudi osebno srečala, tole prikazuje tale fotografija. Končno je prišlo do čudnega osebnega srečanja, v katerem sta, ne bom rekel, zakopala bojno sekiro, ampak pomirila strasti, no in s tem v zvezi je tudi tale naslednja karikatura, kaj nam prikazuje. Prikazuje nam, kako se oba dva voditelja trudita, da bi v neko skrinjo zaklenila neko pošast, ki leze ven iz te skrinje in ta pošast je seveda jedrska vojna. Oba dva voditelja sta ugotovila, že prej sta se zavedala, da atomski spopad ne more pomeniti rešitve za nikogar, da je to lahko pomeni samo popolno uničenje za vse in da je hladna vojna dejansko prišla do nekega vrelišča, kjer je treba strasti umiriti, stopiti korak nazaj, kajti dejansko si nihče ne želi medsebojnega, kaj šele jedrskega spopada. No, vendar pa žal Kennedy ni potem, ko je za trenutek rešil v svet pred uničenjem, ni mogel dolgo časa uživati v tem dosežku. Kajti, gotovo se spomnite, to je vendarle del nekega res osnovnega splošnega zavedanja, da je bil Kennedy ustreljen. Ustreljen kot predsednik. In sicer to se je zgodilo komaj eno leto kasneje. Še danes ne vemo, kdo točno je naročil uboj Kennedyja. Zgodilo pa se je na ameriških tleh. In sicer v ameriškem mestu Dallas. Tole je fotografija, ko je Kennedy obiskal Dallas. Peljal se je v tistih časih, je bilo to nekaj povsem normalnega. Peljal se je v odprtem avtomobilu in vmes pozdravljal ljudi, ki so stali levo pa desno ob cesti. In medtem, ko se je peljal v avtomobilu, ga je ostrostrelec ustrelil. Kako točno je to pogledalo, kako točno je to zgledalo, si bomo pa pogledali v naslednjem posnetku. Samo trenutek. To je že obdobje, v katerem so bili prisotni množični mediji na vsakem koraku in posnetek, ki je pred vami, je v bistvu sestavljen iz večjih posnetkov in fotografij, ko so potem delali rekonstrukcijo tega dogodka. Torej v naslednji minuti vidite več sestavljenih posnetkov skupaj, ki nam prikazuje zadnjo minuto življenja JFK-ja. Tako, to je bil zadnji
zadnja minuta življenja JFK-ja. Povezava na ta posnetek je tudi v komentarju tega posnetka, si ga lahko še sami večkrat ogledate. Žal pa ni bil JFK edini Kennedy, ki je bil ustreljen. Tako kot anekdotično vam povem, da 5 let kasneje so pa ustrelili še njegovega mlajšega brata Roberta oziroma Bobija Kennedyja, ko je kandidiral za ameriškega predsednika. Vemo, kako to poteka v trenutku, ko ameriški predsednik izgubi življenje oziroma se mu kaj zgodi, da ni več sposoben voditi državo, takoj prevzame njegovo mesto vodenja države, njegov podpredsednik. In njegov podpredsednik, ko je postal predsednik, pa se je zapletel v zadnje krizno žarišče, ki ga bomo še letos obravnavali. To je pa, zanjo ste gotovo že slišali, tudi vietnamska vojna. Zaplet pri vietnamski vojni je enak, kot že mnogokrat pri kriznih žariščih videno. Pri nemškem, korejskem, avstrijskem vprašanju. Namreč, tudi Vietnam je bil razdeljen na 2 dela. Severni del je bil komunističen, južni del, ne bomo rekli, da je imel demokracijo, imel je dejansko diktatorja, vendar je pa ta diktator sodil oziroma sodeloval z zahodnim blokom. In severni Vietnam je napadel južni Vietnam, hotel ga je z vojaško silo zasesti in tako rešiti vprašanje, kaj ne se zgodi z Vietnamom. No, sprva so bili Francozi tisti, ki so se umešali v to vojno, pomagali južnemu Vietnamu, kajti Vietnam je bil nekdanja francoska kolonija, potem, ko so Francozi obupali, pa so se v vojno umešale Združene države Amerike. Niso želele tega dela ozemlja prepustiti, da bi padel v roke vzhodnemu bloku. Vojna je trajala skoraj 10 let, do leta 1973, spet te letnice se ni treba zapomniti. In ko so tudi Američani obupali nad temu, da bi to vojno lahko zmagali, mim grede, v tej vojni so Američani nad Vietnam vrgli več orožja, torej več bomb, več razstreliva, kakor ga je padlo v celotni drugi svetovni vojni skupaj po vsem svetu, pa Američanom še ni uspelo premagati severnega Vietnama, medtem ko so se pa krste ameriških vojakov, ki so se vračali le nazaj v domovino kopičile, seveda s tem je tudi padalo javna mnenjska podpora tej vojni, no in na koncu so se Američani odločili, da s to vojno zaključijo. 2 leti po tistem, ko so se Američani umaknili iz južnega Vietnama, pa je severni Vietnam, tipično komunistično, odločil zadevo dokončno rešiti, ponovno napadel južni Vietnam, ta je ostal brez podpore ZDA in severni Vietnam je zasedel celotni Vietnam, nastala je 1 država, komunistični Vietnam, ki je od takrat naprej sodil pod vzhodni blok. Torej, kakšna je posledica vietnamske vojne? Po 10 letih je nastala 1 država, torej sever je priključil, premagal jug. Mim grede, vojna, hladna vojna je še vedno bila zelo vroča, če se lahko temu rečemo. Spomnimo se, ko smo se pogovarjali o temu, koliko denarja sta vele sili namenjali za orožje, smo rekli, da sta v letu 1969 namenili po 50 milijonov dolarjev na dan samo za jedrsko oborožitev. No in že prej pri Hruščovu in Kennedyju je dozorelo to spoznanje, da sicer to nikamor ne pelje, ampak pravega
Pravega odmika od tega pa vele sili vendarle nista uspeli narediti, še vedno sta vzdrževali ravnotežje strahu, samo zavedali sta se, da nikako ne sme priti do medsebojnega spopada, vendar sta vztrajala pri ideji, da do medsebojnega spopada ne bo prišlo, če bo obstajalo ravnotežje strahu, ki sta pa mislila, ga lahko zagotavlja samo dovoljšna količina atomskega orožja. No, potem pa sledi leto 1970. Kaj pa sledi po letu 1970, je pa naše naslednje ključno vprašanje. Zdaj, predvsem Sovjetska zveza je spoznavala, da vedno težje sledi tej oboroževalni tekmi, ampak želja je bila na obeh straneh, da bi se ta oboroževalna tekma, da bi se te nepredstavljivo ogromne nore številke denarja, ki se namenjajo za oborožitev, da bi se to malo zmanjšalo. Zaradi tega sledi obdobju po letu 1970, sledi obdobje tako imenovanega detanta. Detant je francoska beseda oziroma izhaja iz francoske besede in pomeni popuščanje napetosti. Popuščanje napetosti v hladni vojni. Ne bomo rekli, da je napetost povsem popustila, tudi kasneje se je potem spet nekoliko zvišala napetost, spet je začela zadeva vreti, vendar pa nikoli tako zelo močno kot pa do tega trenutka. Torej, nekako rečemo, po letu 1970, pa potem do konca hladne vojne v naslednjih 20 letih, je v glavnem obdobje popuščanja napetosti. Vsaj v zahodnem bloku je to obdobje, ko je nekako minil strah pred tem, da bi dejansko lahko prišlo do medsebojnega spopada in do medsebojnega uničenja. Nekako so 70. in 80. leta, to velja za zahodni blok, da je to nekako eno izmed najsrečnejših obdobij, ki jih je verjetno ta svet v človeški zgodovini dosegel. To obdobje označujejo naslednji pojavi, o katerih ste morda slišali, ali pa če poprašate vaše starše, vam bodo o njih povedali. To je obdobje tako imenovanih hipijevskih 70. let. To je obdobje, ko je v Evropi zmagovala na vseh lestvicah, glasbenih lestvicah in tekmovanjih glasbena skupina ABBA in tako naprej. Življenje v zahodnem bloku je začenjalo dobivati takšne kulturne poteze, kakor so pravzaprav na nek način značilne še danes. Med ljudi je začenjala prihajati informacijsko-komunikacijska tehnologija. Sprva se je začelo to z osebnimi računalniki. 70. leta je obdobje, ko je bil iznajden osebni računalnik, ki se je potem utrl pot v naše vsakdanje življenje. Spomnite se 8. razreda pa Silicijeve doline, tam je bilo to iznajdeno in tudi mobilni telefoni, tablice in vse to, kar je danes del v bistvu današnje družbe, pravzaprav vse povsod po svetu. To je obdobje, ko je prišlo do razmaha turizma, to je bilo obdobje, ko se je dokončno izoblikovala potrošniška družba z vsemi svojimi pozitivnimi in pa negativnimi izrazi. In to je tudi obdobje, ko je zahodna Evropa se začela tesneje povezovati. Če sem natančen, se je zahodna Evropa že v okviru zahodnega bloka, že na začetku hladne vojne, začela tesneje povezovati. Prišlo je do spoznanja, da do takrat je Evropa medsebojne konflikte vedno reševala z napetostmi, z grožnjami, z vojaškimi spopadi, ki pa je niso pripeljali do ničesar drugega kot do skoraj nepopolnega uničenja.
In v tem obdobju je dozorela ideja, da mnogo več od vojaških spopadov prinese gospodarsko sodelovanje. S tem gospodarskim sodelovanjem se je začelo krepitev zaupanja med zahodnoevropskimi državami, ki je na koncu, to je pa zdaj že malo po koncu, po uradnem koncu hladne vojne, tudi leta 1992 potem dokončno pripeljala do ustanovitve Evropske unije. No in s tem smo mi krizna žarišča, predvsem tista križna žarišča, ki so se dotikala zahodnega bloka, pripeljali do konca v vseh njihovih glavnih potezah. Kaj pa mora ostati tudi še za gimnazijo ali pa potem za samostojen, za hobi ali pa kot profesionalen študij zgodovine. V uri, kot nam je pa še ostalo, pa bomo vstopili v vzhodni blok in bomo bolj pogledali, kaj se pa, kakšno je bilo pa življenje v vzhodnem bloku. Nekoliko sem ga že opisal na začetku, ko smo se pogovarjali o blokovski razdelitvi sveta, ampak tokrat bomo pa še nekaj več povedali. In prvo ključno vprašanje, ki si ga bomo zastavili, je pa to, kakšno je bilo življenje v vzhodnem bloku. Pa za uvod preberite v učbeniku na strani 38, tam, kjer imamo naslov Sovjetska zveza in vzhodnoevropske države, preberite prvi odstavek, tak povzetek življenja v vzhodnem bloku vam daje tisto, kar je v poševnem tisku. Minutko, potem pa nadaljuj z ogledom tega videa. Kaj je bilo torej značilno za življenje v vzhodnem bloku? Uveden je bil tipičen stalinizem. Lastnosti stalinizma poznamo že iz prve konference. Kaj to pomeni? Dovoljena je bila le komunistična stranka, zato govorimo, da je bil uveden politični sistem komunizem. Bil je uveden kult osebnosti, čaščenje voditeljev teh držav. Ni bilo svobode govora. Oblast je izvajala temeljit nadzor ljudi, predvsem z nasiljem, s tajno policijo in razno raznimi ovaduhi, ki so zašpecali ali pa domnevno zašpecali ljudi tem tajnim policistom. Res pa je, da se je izboljšala socialna država. Kaj to pomeni? Že vemo. Uvedeno je bilo brezplačno zdravstvo, pokojnina za vse, tudi služba za vse. Vendar ne pozabimo, brezplačno zdravstvo in pokojnina za vse je bila tudi v večini držav zahodnega bloka uvedena. Edin služba ni bila vsem zagotovljena. Ampak tudi tu je treba nekaj dodati. Res je, da so v vzhodnem bloku vsi imeli delo. Ampak običajni ljudje, in teh je bila ogromna večina, so zaslužili malo. Zaradi tega, ker ni bilo tekmovanja, ker ni bilo potrošniške družbe, je v glavnem vsega primankovalo ali pa je bila zelo, zelo majhna izbira. Zaradi tega so bili ljudje navajeni skromnega življenja. Medtem pa so vsi vodilni komunisti imeli vedno vsega izobilju. Toliko o tem, koliko eno razredna družba, kjer naj bi bili vsi enaki, je dejansko nastala. No in spomnimo se že, Karl Marx pa Friedrich Engels sta ob koncu svojega življenja ugotavljala, da tiste ideje, ki ste jih predstavila, zagovarjala v komunističnem manifestu, da so dejansko v praksi neizvedljive. Vendar voditelji vzhodnega bloka tega niso želeli slišati, kaj šele brati. Vsi voditelji držav v vzhodnem bloku so bili totalitaristični diktatorji po vzoru Stalina. Tudi Tito, voditelj Jugoslavije. Vendar se je treba zavedati, da je bil
v Jugoslaviji uveden eden izmed najmilejših, če ne celo najmilejši, komunistični režim na svetu sploh. To je tudi zaradi tega, kar sem že omenjal v prejšnji uri, ker se je Tito skregal s Stalinom in potem je Jugoslavija izbrala eno svojo pot. Zaradi tega Slovenci oziroma vaši starši ali pa stari starši težko razumejo, kako zelo težko je bilo življenje v vzhodnem bloku, kajti Jugoslavija nikoli ni doživela tega v celoti, v polnosti, kar je bilo značilno za vzhodni blok. V treh državah vzhodnega bloka je bilo celo še hujše, kot pa v sami Sovjetski zvezi. Te tri države so bile Albanija, Bolgarija in pa Romunija. Najbolj skrajno je bilo verjetno v Albaniji. Tam je bila edina, tam so imeli ljudje lahko eno samo privatno lastnino. Eno samo stvar so si res lahko lastili. In to je bilo, ne boste verjeli, kolo. Torej v Albaniji si smel imeti kot tvojo lastno stvar, do katere države, ti recimo država ni mogla kadarkoli vzeti, je bilo kolo. Naslednja stvar, ki je bila značilna za vse države vzhodnega bloka, je bila ta, da so vsi voditelji gojili idejo o velikem, močnem, številčnem narodu, zaradi tega so zelo spodbujali rodnost. V Albaniji, Romuniji pa Bolgariji so celo zarodek razglasili za last države. To pomeni, od spočetja otroka naprej je bil otrok last države. To je tudi pomenilo, da ni bilo pravice do splava in da so recimo vse tiste ženske, ki so nelegalno splavile, da so jih preganjali, kazensko preganjali, ker so državi ukradle otroka. In spet bomo vzeli za primer Bolgarijo, ki je morda najbolj skrajen primer te ideje o številčnem narodu. V 45 letih je število Albancev iz 1 milijona naraslo na 3 milijone zaradi te ideje o številčnem narodu. Pa morda se vam to za 45 let sploh ne zdi zelo veliko, ampak pri geografiji Slovenije smo že gledali, v koliko časa, v kako dolgem obdobju se je v nekih mnogo bolj normalnih življenjskih razmerah število Slovencev podvojilo. Dajmo še enkrat pogledati ta graf. Pred približno 150 leti nas je bilo 1 milijon, zadnjih nekaj 10 let, mogoče 10 let nas je pa dobra 2 milijona. Torej, v 150 letih smo Slovenci prišli iz 1 milijona na 2 milijona. V Albaniji so prišli v 45 letih iz 1 na 3 milijone. To je res najlepši, najbolj učiten prikaz tega, kakšen je bil odnos oblasti do svojih državljanov. Je pa treba pri Albaniji vendarle še nekaj dodati, torej vedno govorimo o političnih voditeljih, ki potem se vemo preko nadzora medijev, preko dobesedno pranja možganov s takšno in drugačno propagando, ljudem vcepljajo v glave neke ideje. In tudi, to je treba še dodati, albanski voditelji so se dejansko tudi skregali s celotnim vzhodnim blokom. In izmed vseh držav v vzhodnem bloku, ali pa ki so teoretično sodile v vzhodni blok, je bila Albanija najbolj zaprta država od vseh. Približno tako zelo je bila zaprta, to je tako zelo nedostopna za tuje obiske ali pa za izhod iz države, je bila, kot je danes Severna Koreja.
Tako, to je nekaj glavnih potez življenja v vzhodnem bloku. Da pa pojmo pogledati, torej, do zdaj smo spoznavali krizna žarišča, ki so se tikala obeh blokov, zdaj bomo pa pogledali nekaj podobnega, ampak da je bil to zgolj problem vzhodnega bloka. Pogledali bomo, kateri so bili glavni spori v vzhodnem bloku. In podobno, kot sem vam rekel, pri kriznih žariščih, pomembno mi je, da veste približno po vrstnem redu, kako grejo. Letnic z izjemo ene letnice, ki se tiče Jugoslavije, si ni treba zapomniti. Dovolj sta dva stavka, en stavek, zakaj je do spora prišlo, in drugi stavek, kakšna je bila posledica. Ok? Dobro. No, lejte, začeli bomo z Jugoslavijo, z dogodkom, ki sem ga že omenjal večkrat. Leta 1948 je Tito odšel na obisk Stalinu v Moskvo. Predčasno je zaključil svoj sestanek, se vrnil nazaj in od takrat naprej sta bili državi skregani. Zakaj? Tito se namreč ni želel podrediti Stalinu. Tito ni želel dopustiti, da bi bilo v Jugoslaviji tako, kot bi si Stalin zaželel. In ta spor med Jugoslavijo in Sovjetsko zvezo se je v zgodovino zapisal pod nazivom spor z Inform birojem. Kaj pa to pomeni? Na kratko razlaga. Vse države v vzhodnem bloku so bile povezane z torej nekim informacijskim, temu bi danes rekel informacijski sistem. Ampak se je bilo to na čisto drugačnem nivoju, kot je danes internet. Kaj pomeni biro? Biro pomeni urad. Inform, informacije. Nek informacijski urad, ki naj bi povezoval vse države v vzhodnem bloku, zaradi tega, da bi nastopale čim bolj enotno, to pomeni tako, kot si to zaželi Stalin. Da ne bi izgledal, kakor da Stalin direkt diktira vsaki državi, kaj kako naj dela, je v bistvu to ukazal Inform biro in potem je Inform biro naprej posredoval njegove želje oziroma ukaze. No in Inform biro je razglasil potem sporu med Titom in med Stalinom, da Jugoslavija sploh več ni komunistična oziroma socialistična država in da jo je treba spametovati. To ni bila z drugimi besedami nič drugega kot vojna na poved Jugoslaviji. In leta 1948 je grozilo, da bo ves vzhodni blok napadu Jugoslavijo. Do tega k sreči ni prišlo, no več o tem pa upam, da vam bom vendarle lahko razložil tudi še pri Jugoslaviji. Naslednji spor je sledil slabih 10 let kasneje. Zgodil se je na Madžarskem. No in na Madžarskem si boste, kaj se je zgodilo na Madžarskem, si boste prebrali v učbeniku. Na strani 38 imamo pod naslov Nezadovoljstvo v vzhodnem bloku. No in drugi odstavek vam piše o uporu na Madžarskem. Kar preberite. Kot ste prebrali, je madžarski primer tipičen primer reševanja težav v vzhodnem bloku. Tipičen način, kako komunisti težave rešujejo. Rešujejo jih z orožjem. Ker so Madžari želeli živeti tako kot v zahodnem bloku, ker so se življenju v razmerah vzhodnega bloka uprli, je Sovjetska zveza poslala svoje tanke, svojo vojsko na Madžarsko in posledica je bila 30 tisoč mrtvih in 200 tisoč zbežanih Madžarov.
In Mačarska je ostala še naprej del vzhodnega bloka, razmere se pa niso nič spremenile, kvečjemu poslabšale so se. Dobro leto kasneje se je podobna stvar, dobrih 10 let kasneje se je podobna stvar zgodila na Češko-Slovaškem. Češka in Slovaška sta bili takrat ena država, Češko-Slovaška. In prišlo je do tako imenovanega dogodka, ki se je v zgodovino zapisal kot Praška pomlad. No, in tudi o Praški pomladi vam nekaj piše v učbeniku. Poglejte tretji odstavek pod nezadovoljstvom v vzhodnem bloku in poglejte tudi vir B. Ko preberete, nadaljujte z ogledom tega posnetka. No, poskusimo v enem stavku izpostaviti, zakaj je prišlo do Praške pomladi. Kaj piše? Želeli so socializem s človeškim obrazom. Vse, kar so voditelji Češko-Slovaške hotel, je to, da bi ljudje bolje živeli, ampak v okviru vzhodnega bloka, da bi še vedno obdržali socializem. Vendar Sovjetska zveza niti tega ni želela dovoliti priznati, kajti to bi dejansko pomenilo drugačen pogled od tistega, ki so ga imeli v Sovjetski zvezi. Mi pa vemo, da komunizem ne dovoljuje različnih pogledov. Sme biti en sam pogled. In kakšna je bila posledica? Enaka, kot smo jo videli že na Mačarskem. Z tanki so ponovno zatrli poskus sprememb. No, vidimo, kaj, vidimo, da je ta napad na Jugoslavijo leta 1948 bil realnost, če vidimo, da se je to potem še dvakrat ponovilo. No, ampak to ni zadnji spor. Zadnji spor, ki ga bomo izpostavili v vzhodnem bloku in pravzaprav posledice tega spora čutimo še danes, pa se je zgodil v Afganistanu. Glejte, leta 1979, spet te letnice ni treba vedeti, se je Sovjetska zveza odločila, da bo zasedla Afganistan. In ga vojaško priključila, podredila vzhodnemu blogu. Če ne gre zlepa, gre pa zgrda. No, Afganistanci so se seveda temu upirali. In tu so se Združene države Amerike vključile v podporo upornih Afganistancev. Ampak, torej, vključile so se predvsem z orožjem, z denarjem, ampak Sovjeti so se tako zelo brutalno znašali nad upornimi Afganistanci, da je to dejansko rodilo afganistanski verski terorizem. In tudi, ko je bila na koncu Sovjetska zveza premagana v Afganistanu, ko se je po več letih iz Afganistana umaknila kot poražena, je ta verski terorizem v Afganistancih ostal trdno zasidran, torej ne med vsemi, predvsem med določeno skupino. In iz temu se je potem, torej posledice tega napada na Afganistan, smo v najhujši obliki videli leta 2001, ko so ta isti Afganistanci, ki so jih Američani podpirali v boju proti Sovjetski zvezi, pravzaprav napadali s samomorilskim terorističnim napadom Združene države Amerike. In ti samomorilski napadi so se neprestano dogajajo in skupno temu je odpor proti vsemu zahodnemu svetu in pa njegovim vrednotam. Ampak vidite, da korenine tega je v tem brutalnem napadu Sovjetske zveze na Afganistan. Tako, s tem sicer še nismo zaključili povsem z lastnostmi življenja v vzhodnem bloku, vendar se je moj čas z vami za danes iztekel. Več o tem pa nadaljujemo po daljših oglasih. Do takrat pa srečno.